Nikoli ni prepozno za posvojitev kakšne živali in nikoli ni prepozno za trening borilne veščine. Dobro jutro, Mitja Jenoš. Ste trener juda v Hočah. Pa prav tako moram reči dobro jutro vsem vašim šestim učencem. Dobro jutro. Kdaj je tisti pravi čas, da se začnemo ukvarjati z judom, da začnemo trenirati? Je to tudi mogoče po 40, 50 letu? Tako je, ni nekega pisanega pravila. Vseeno je, lahko je to pri 6 letih, lahko pri 4, imamo tudi judo vrtec. Lahko pa pri 60, ne? Imamo skupine v bistvu prilagojene. Res, naučimo se šole padanja, kar pomeni, nikoli ni prepozno, se naučiti, kako pasti pravilno, ne? Ker se na vsaj dan življenja se srečujemo z padci in če znamo oblažiti ta padec, ne? Lahko samo blagodejno vpliva naše kosti, ne? In glavo. Ne? Verjetno pa je najbolje, sploh če želimo se potem malo bolj resno ukvarjati s tem športom, da pa začnemo prej trenirati, ne? Tako kot ste rekli, pri 4, 6, 10 letih. Ne? Sigurno, ne? Ampak otroci se ne odločijo zavestno pri 8 letih, znam pa jaz vrhunski športnik, ne? Ampak se pišejo judo zgolj iz zabave, pa zato ker jih starši podpirajo, ne? Da jih bo se odločil, da jih bo vozili na judo. In mi delamo selekcije pri 6, 7, 8 letih, kater bo dober, kater bo slab. Ne, v bistvu ne forsiramo samo tistih talentov pod narekovaji, jaz pravim, da jih ni, ne obstaja. Ampak delamo z vsemi enako in potem skozi ta razvoj se pokaže potem, kdo ima ambicije, kdo ima želje, koga potem ne zavede puberteta. Ne? Vsi vemo, ne, da v vseh športih je največji upad v času pubertete. Ne? Tako da v bistvu je pa seveda vedno fajn, da začnejo. Mali otroci trenirati. Verjetno starši dajo otroke judo zaradi tega, da bi se znali braniti, ne? Odvisno, no, imamo izkušnje starši in ravno tako ste rekli, ne, to je ena izmed stvari. So pa tudi še druge, kot so, ne vem, starši zavedajo, da je judo tak šport, kjer se razvira motorika, ne? Neverjetno se razvija koordinacija prostoru, ne? Samozavest na koncu. Samozavest, ne, disciplina, ne, kot pri vseh športih, ampak judo, mislim, pri judo še to posebej podarjeno. Ne, kot veste, se pred treningi pozdravljamo, spoštovanje do trenera izkazujemo, ne, še toliko bolj, ne, kot mogoče kateri drugi športi. Mogoče kakšna pozitivna, dobra zgodba? Zgodba, ja, ravno včeraj sem ena mama pristopila in je povedala en pripetljaj, ne, sicer mi povemo vsem otrokom in ne podpiramo, ne, k temu, da bi se oni v šoli pretepali oziroma to uporabljali. Ne. Jaz se vedno tako rečem, gledajte, z svojimi sošolci se ne smete pretepati, ker vi ste ekipa, skupina. Rekel, in tu ne sme biti konflikta. Kaj, rekel, drugi razred ponovno? Ne, sem rekel, ponovadi pa so ti starejši, ne, ki potem manjše izzivajo, ne, in potem jih izzovejo in imamo enega otroka, ki je tretji razred hodi in sta ga ena dva napadla, ne, iz četrtega in petega. In kaj se je zgodilo? Iz petega razreda en ga je napadal, on ga je v bistvu vrgal, drugi pa je potem njega vrgal, tega našega judoista. Ne? In ob tem, ko ga je vrgal na tla, seveda se je znal braniti, se je obrnil in ga prijel v končni prijem. Končni prijem je prijem na tleh, to potem tudi bo to pokazala Jernej in Mark. In potem je v bistvu počakal, da je prišel učitelj, je dal na razen, ampak se ni nič zgodilo, ne? Noben ga nič ni bolelo, noben ni bil poškodovan, preprosto držal ga je v končnem prijemu. To je ipon, ali kako se temu reče? Tudi ipon, ja, ipon je 10 točk, ne? Če ga držiš 20 sekund na hrbtu, ne? Ampak ipon je pravimo takrat, ko ga vržemo na hrbet. Ne? Je pa del element, pa je parterna tehnika, je to na tleh. Zdaj bomo tega plastičnega prikaza tudi nekaj videli. Ne? Prva dva kandidata, prosim, da se soočita. Ja, prosili bomo, Jerneja. Na mene ne reagirajo, vidim. Ja. Prosili bomo Jerneja in Marka, da bo prikazala nekaj meto. Kaj je, prosim? Kar stopite. Ja. In kaj boste? Prvo se bomo pozdravili. Na moj znak re. Se pozdravimo vedno in skažemo spoštovanje svojemu partnerju. In sedaj na moj znak Džime bo to pokazala vsak en met. Tako med bo pokazal Jernej. To je in tehniko, potem končni prijem, ne, in verjetno. To je ta končni prijem, iz katerega se partner težko reši. Ne. Ok, gremo hitro dalje. Še bo Mark pokazal eno tehniko. Treba je poudariti, da tukaj v studiju nimamo tatamija, to so blizine za judo in zato tudi težko izvajajo, ne, tehnike tukaj na teh tleh. Naslednja, malo mlajša dva, moramo malo pohititi, ker nas čas že priganja. Sredinska dva, kako je? Pozdrav. Okay.
A je tudi na koncu to zdravo? Tako tudi na koncu, tudi na koncu. Se stepiš, se pa potem pozdravi še. Zdaj ta še pokazala vid in rok, tehnike. Re. Vidim, da imate že rumeno oranžen pas. Tako. To je že naslednja stopnja ali pod rumeno? Ne, rok ima prvi pas, v bistvu vid, pa že potem tretjega. Ne? Ja. Pokazala bo ta prikaz borbe. Džime! Se dvorita. Mali matrici. No, evo. Lep. Vredo, lep padec. Tako, zdaj pa moramo... Pozdrav. A ja, še pozdrav, imata končni. Pozdrav. Še končni pozdrav. Re. Tudi deklice. Naša Tara, tako. Vaša Tara je stara 6 let. Ja. Ne? In tudi že nekaj zna, ne? Zdaj pa mogoče bi lahko sveda. Na vas pokazali. Ne? Tako, seveda, lahko mene vrže na eno soto otoši. Tara, kaj pridi? Tara, tako vidimo, kako delajo to. Se bo to še vrže. Veliko. No, to pa je bil močen tlesk. Hvala. Roko, ne? Hvala. Hvala, Tara. Hvala vsem za obisk v studio. Lepo trenirajte še naprej. Hvala tudi vam. Ja, hvala za povabilo, ne?